svojih staršev, starih staršev slišala, da se svetega pisma ne sme brati, da je greh. Samo gospoda se lahko v cerkvi posluša. In vem, da je moj stari oče imel sveto pismo, ampak je imel zaklenjenega. Kaj nam to rečete? To najbolj škodilo. Še v današnjih časih. Ja, gre, čeprav tukaj so se predvsej stvari spremenile z drugim Vatikanskim koncilom. Drugi Vatikanski koncil si tukaj lahko še drugi, kaj pove zran. Ampak drugi Vatikanski koncil je tukaj bistveno spremenil pogled na uporabo svetega pisma, predvsem ta dogmatična konstitucija Dei Verbum, ki je prav govoril o svetem pismu in je tam je bilo eksplicitno, no, jasno naročeno, da naj vsi verujoči posegajo po svetem pismu in da naj se, tako je bilo, tako je rečeno, da naj posegajo po Božjem kruhu, kruhu Božje besede in iz evharistične mize in od svetega pisma. Se pravi, je to postavljeno tako eno zraven drugega, ne? Ker dejansko zakramenti zaživijo s svetim pismom. In seveda sveto pismo je pa tisto, ki nam sploh daje, da razumemo, kaj so zakramenti in kako pristopati do njih. Tako da drugi Vatikanski koncil je to spremenil, sploh je pa zdaj v katoliški cerkvi, mislim, da 3 leta nazaj je bila sinoda, škofovska sinoda v Rimu in papež tedanji Benedikt 16. je po tej sinodi napisal posinodalno spodbudo. Ta dokument je tudi v slovenščini, tako da če vas zanima, vam svetujem, da si preberete, izredno močno spodbuja branje svetega pisma in uporabo svetega pisma na različnih načinih, na različnih, vseh različnih pastoralnih dejavnostih v cerkvi. Tako da to se je spremenilo. Seveda, branje svetega pisma je vedno stvar skupnosti tudi, ne? To ni nekaj individualnega. Se pravi, vse bere v kontekstu cerkvene skupnosti, v kontekstu cerkve, ki jo pripadamo in v kontekstu tega, kako celotna skupnost razumeva sveto pismo. To je tukaj varovalka, ki obstaja pred tem, da bi padel v pač neke osebne razlage. A ne? In se pravi, tukaj je zdaj to se malo spremenilo. Ja, svetopisemska družba je zdaj že katero, leta 2013 je bilo, mislim, da šestič, ko smo zaporedoma organizirali svetopisemski maraton. Dejansko smo prvič smo bili zraven samo kot podporniki, ker je dekanija Grosuple je organizirala tako branje in mi smo zato zvedeli en teden pred tem in smo enostavno poklicali tja župnika, pa te, ki so to organizirali, pa smo rekli, to je odlična ideja, lahko kako pomagamo, mi bi radi bili zraven. In potem naslednje leto smo pa mi bili glavni pobudnik, čeprav zmeri se trudimo, da nismo mi kot organizator ali pa kot edini organizator, ampak so tukaj različni ljudje, tukaj so predstavniki različnih gibanj v katoliški cerkvi, potem tudi kakšni predstavniki drugih cerkva krščanskih, ker svetopisemska družba združuje vse krščanske cerkve v Sloveniji. Tako da mi delujemo v tem smislu ekumensko kot, ali pa medkonfesionalno, kot je rekla že prej Mateja. Smisel maratonskega branja, no, je ravno to, ne, da pač vstopimo v to branje, ki se nadaljuje. In da damo pravzaprav prostor Božji besedi kot taki. Ne? In da pač da enostavno prideš, bereš, poslušaš, si vzameš čas, enostavno pustiš, da te tok te pripovedi nagovori. Dejansko tudi sam lahko rečem, da sem bil večkrat prav presenečen, kako to deluje. Recimo, tudi seveda mi zaposleni na svetopisemski pridemo in beremo, a ne? In vedno, ko sem prišel, sem ostal dlje, kot sem računal, zato ker enostavno biti tam in poslušati, kako gre pač branje naprej, te enostavno nagovori na en zelo poseben način. Ne?
In to je mečkano v tem smislu, kot sem prej tudi rekel, ne, kako važno je, da gremo na ta širši lok, pripovedni lok svetega pisma, ker takrat seveda se ne poglabljaš v podrobnosti. Ne. Slišiš pa, recimo, ne, slišiš 10 poglavij iz enega evangelija, pa slišiš eno celo Pavlovo pismo. In celo sporočilo čisto drugače zaživi takrat. Tako da dobivamo mnoge izredno dobre odzive. Tako ljudje napišejo, ja, da se jih je Bog res tako neverjetno dotaknil, me spregovoril. Ali pa recimo so prvi not obteženi in potem je tista beseda, ki se je brala, je bila tako, kot je bila direktno za njih. To je več ljudi napisali. Tako da, ja, in no, zdaj zadnja leta pa sploh moramo recimo pa zelo veseli, da je ta pobuda v bistvu se razrasla, ker je zdaj v zadnjih 2 letih je pa v tem času, ko mi to organiziramo tam pri Svetem Jožefu na Poljanah, to je tedensko branje, v katerem preberemo celo svetopismo, pa ponavad novo zavezo 2krat. V tem času ponavad zdaj na zadnje, mislim, da bo skoraj v 50 župnijah po Sloveniji so organizirali krajši svetopisanski maraton, ali je lahko to samo en večer ali pa en vikend, ampak v glavnem to postaja pač dogodek, ki ga župnije same organizirajo in ki mu daje tudi vsebino, tako kot se jim zdi prav. Nam je to tudi v tem smislu važno, ker ta teden, v bistvu tedensko branje je kot nek prostor, ki se odpre za vse te različne sodelavce, da priredijo predavanja, priredijo dogodke, recimo kakšne gibanja naredijo ulični misijon. Ponavad se potrudimo imeti tudi branje v zuni, ali to na Prešernovem trgu ali pa kje druge, ker se nam zdi važno, da gremo z Božjo besedo tudi ven, prav čist v to posvetno sfero. No? In zanimivo je, da ljudje se ustavijo in se zapletajo v zanimive pogovore. Tako da to je pobuda branja svetega pisma, ki, kot vidimo, res tako dobro se razrašča in tako prinaša sadove. Tako da smo zelo veseli tega. Povabljeni vsi na svetopisanski maraton, ali pa še bolj, da se sami organizirate v formatu, kot vam ustreza. Slišim, da ste zelo aktivna župnija, tako da vam to ne bo težava. Mi imamo ta maraton, ampak mene nekaj moti. Kar smo samo pravci, poslušalci v praktično. To se sprašujem, zdaj, komu je to namenjeno, bolj, ali samo pravcem? Ja, pa Sej mi smo se tudi to sprašvali, ampak potem smo zdaj naredili to, da ljudje lahko napišejo, pač imamo eno anketo, sej smo tudi danes za vas eno anketo, če je tam, če kdor želi, lahko izpolni malo branje svetega pisma in tako. In sploh, če vas zanima več o svetopisanski družbi, lahko pustite tam svoje podatke, tam so ankete pri vratih. No, na maratonu tudi enako delamo in tam smo začeli dobivati ta pričevanje. Potem vidiš, da v bistvu so stvari drugačne kot zgleda. Ja, mogoče res tam bere, ne vem, 5 ljudi, 10 ljudi, ne vem, ob 3 po noči, mogoče še manj, ne. Ampak ne, tistim ljudem se nekaj dogaja. In škoda, da nijem sabo, mislim, se pravi, pričevanja, ki jih prebereš, nekatera so prav neverjetna. In tako da je treba gledati malo drugačne. Zdaj, ja, to res ni toliko množično, kot bi želeli. Ampak tudi, če zdaj tle 5 ljudi, pa, ki se menjajo, vsak prebere eno poglavje, teh 5 ljudi bo nekaj doživel, bo imel eno izkušnjo Božje besede, ki je nekaj posebnega. Zdaj, za ta vidik, da se pa kaj več zgodi, je pa po mojem dobro, da se pripravi kakšno predavanje, ali kakšen dogodek, kakšna razstava, se povabi koga, kakšnega biblicista, da kaj pove in da se naredi potem kakšen dogodek v zvezi s tem. Za nas naša predstava je taka, da to branje, ki poteka neprenehoma ta teden dni, da je kot neka hrbtenica, ki pa potem da prostor, ne, za razne dogodke ob tem. Ne. In enostavno je prostor, da kdorkoli, ki želi in ki ima kaj zapovedati, da lahko tukaj ne vem, predstavi nekaj. Se pravi, da se naredi kakšen dogodek, to je smiselno. Jaz obiskujem že 20 let svetopisno, mislim, da te skupin svetopismo
Ampak meni se zdi, da še nisem cel deset, da nisem pregledala. Ko? Ja. Stvari večkrat? Ne? Ja, je dobro samo, da tu cel ga prebrala. Je ena kolegica prebrala, se to pismo kot roman, ne? To. Ja. No, obstaja tudi slo ljudje, ki ne veruje, pa preberejo svetopismo. Mislim, da prebranje celega svetega pisma je ta princip važen, da se ne poglabljaš v podrobnosti. Ima da res greš ta širši pripovedni lok opazvat. In to je bogatstvo, ki ga da to celotno branje. Ne? In ne, sploh, mislim, stara zaveza ne? In tako. Tako da, ja, bi vse spodbudil, da se opogumte in da se lote. In to niti, mislim, tok težko to spet ni, ne. In sploh ne, če dejansko vstopiš na ta način not, je to je prav nasprotno, je to nekaj, kar ti da energijo, kar te navduš, kar te nekaj razveseljujočega. In ti dejansko odpre pogled, ki ga drugače ne moreš dobiti. Zmeri se dobro vprašati tole, ne, kako bi Jezus to bral, ker vemo nekaj, Jezus je bral te tekste, vse, pa apostoli tudi. In njih so te teksti formirali, oni so se oblikovali od njih. Tudi Jezus, kakor je bil človek, ne, se je pač učil Božjega spoznanja skozi to Izraelovo svetopismo, skozi judovsko, hebrejsko Biblijo, se pravi, Te teksti imajo izjemen potencial, samo mi moramo znati prav pristopati k njimi. No? In ta se mi zdi, ta pristop je zelo dober, da se sprašujemo, kako so Jezus in prvi kristjani te stvari brali. In iz nove zaveze pravzaprav vidimo, kako so jih brali. Ne? To je tle olajševalna okoliščina, ker imamo novo zavezo. Ne? Novo zavezo pravzaprav lahko razumemo kot neke vrste ključ, ko odpira staro zavezo. Tako, mi kristijani stare zaveze ne beremo same zase, beremo jo skozi novo zavezo, skozi to, kar je Jezus in apostoli, ker Jezus je seveda to zgodbo, tej zgodbi dal en nov obrat, nov zasuk, znotraj zgodbe, ampak vse na tak način, ki ni zmeri avtomatsko razviden iz stare zaveze. Zato je zmeri važno, da to novo zavezno perspektivo ohranimo pod kristijani. Tako saj jaz gledam na to. Da je to zelo pomembna zadeva. Da zmeri, ko beremo staro zavezo, da se poskušamo uživeti v to prvo cerkvo in v razumevanje, ki veje iz nove zaveze. Seveda, to je ravno to, kar tega nisem posebej rekel, ampak pristop k branju svetega pisma, ki sem ga danes skušal predstaviti, je točno nasproten od tega, ker izhaja iz celote. Sveto pismo ni na prvem mestu zbirka zakonov, ampak je zgodba. In če sveto pismo beremo kot neke vrste zakonik, bomo nujno zgrešili. To ni namen svetega pisma. Ja, v svetem pismu so zapovedi, so predpisi in tako naprej. Ja, ampak to ni, sveto pismo ni ta vrsta literature. Grešimo proti knjigi svetega pisma, če jo tako jemljamo. Moramo imati celoto, moramo gledati celo zgodbo. In če gledamo celo zgodbo, pa takoj vidimo, kaj narobe s takim razmišljanjem. Ne, ker vse je pa okvir svetega pisma pa ljubezen. Ne, ljubezen, ki se tudi žrtvuje. Ljubezen, ki ne zahteva zmeri svoje pravice. Ne. Če je Jezus ta, ki pač povzame celo sveto pismo, pol se iz tukaj ven vidi vse. In on je, piše, on je smisel in povzetek postave.
ta Božja ljubezen. In tukaj smo itak v Novi zavezi zdaj vela postava duha, tako ali drugače, se pravi, je Sveti Duh tist, ki nam daje, da živimo drugače in da se tudi žrtvujemo. Se pravi, nemogoče se je na tak način izgovarjati na neke stvari, na neke zapovedi. Ampak to je točno ta problem, ko se Sveto pismo jemlje po koščkih, ne pa kot celoto in se ne vstopa van kot celoto. V zadnje je bilo eno vprašanje. Ker Jozue razdeluje tisto posest in tista imena in tisto me tako ni zanimal, da sem spustila. Šla na maratonsko branje. Aha, ja. Ali krih tisti, ja sem dobila, ki se ne spustila. Bog je stvaril svet, mislim, da bi bil idealen, ne? Mislim, po naše, če se z našimi besedami izgovarjamo, mislim, tako. Potem je človek padel, ne? In zdaj Bog nekako preko nas in preko vsega prenavlja ta svet. In z Božjo sodbo bo to nekje, ko bo konca ta, bo to nekje spet prišlo nazaj v tisti, če sem bolj razumela, kakor naj bi bilo, če sem bolj mislil. Kaj pa kup? Se pravi, prvič, ta cela stvar o Božji sodbi bi jo mogoče lahko malo bolj razdelali. Ker gre za dejansko, Prvič, sam koncept sodbe, pojem sojenja je v Svetem pismu bolj manj identičen s pojem vladanja. Sodniki v stari zavezi so v bistvu vladarji, majhni vladarji, ki jim Bog da oblast za nekaj časa. Sodati je bolj ali manj v tem semitskem razumevanju je vladati. Se pravi, Božja sodba je čas, ko bo Bog dejansko zavladal v vseh pogledih. Ne? Zdaj, peklo, to je kompleksna tema. Predstave o tem, kaj je po smrti, seveda spet so del svetovnega nazora, ki se spreminja in se tudi v Svetem pismu spreminja precej. Zdaj, Sveto pismo seveda govori o kazni in govori o tem, da Bog rešuje svet z ljubeznijo. Ampak seveda pa nobenega ne sil v to. Ne? In ne moreš nekoga prisiliti, da te ima rad. Zdaj, peklo ostaja kot ta, kaj bi rekel, grozeča, nemogoča možnost za tiste, ki se hočejo Božji ljubezni do konca upirati. Ne? Ta možnost ostaja in je v Svetem pismu. Zdaj, je res, da same predstave pekla, ki jih imamo mi, danes kristijani, so lahko doskrat malo drugačni od svetega pisma, zato ker zdaj že sam recimo v standardni prevod besede pekel kot take sploh ne uporablja več, če ste opazili. Uporablja peklensko dolino, ki je bolj kot prispodoba, ampak vsekakor obstaja no, nek kraj kazni, ki je na veke, tako kot pravi sveto pismo, ali pa kraj pogubljenja. Ne? Ampak same predstave tukaj so različne. Ne? Zdaj, tudi, a je to zdaj kraj neskončnega trpljenja, a je to kraj izničenja, tukaj se pač pojmovanja razlikujejo. In tudi dejansko je zanimivo, da veliki krščanski učitelji skozi zgodovino od cerkvenih očetov, nekaterih naprej, so imeli tukaj zelo različna pojmovanja, kašen, kaj je zdaj ta peko, kaj je to trpljenje, kaj je ta ogen, recimo tudi. Ne? Vemo, da mislim, da sveti Gregor iz Nise je pač tako zapisal, da ta ogen je še zmeri ogen Božje ljubezni. Sam za tiste, ki jo zavrača, če nekdo zavrača Božje ljubezni, se ta ogen čuti kot bolečina. Ne? Tako da,
To je zdaj druga debata, ne? Ampak definitivno Sveto pismo dejansko to nemogočo možnost omenja, da se človek do konca upira Božje ljubezni in da se ne pusti svobodno obrniti k Bogu, ker to je to, kar Bog si seveda želi. Ne? Zdaj, Bogu bi bilo enostavno iz nas narediti robote, pa nas obrniti k sebi. Bog hoče, da se mi svobodno, dejansko svobodno, kot svobodna bitja, obrnemo k njemu. In tukaj je seveda potem težava. Ne? Ja, to je spet ena tema, o kateri Sveto pismo ne govori veliko, čeprav se omenja in omenja se dobro, imamo recimo tisto sliko o razodetju, čeprav apokaliptične tekste brati je spet umetnost zase, kjer se tretjina angelov ne, upre Bogu in potem padajo iz nebes na zemljo in tako naprej. Nova zaveza, no, meni je bolj zanimivo, kako nova zaveza o teh bitih, če jih smemo tako imenovati, večinoma ne govori kot padlih angelih, ampak v Pavlovih spisih je govor o hudobnih poglavarstvih in oblasteh. Se pravi, o strukturah oblasti, ki se upirajo Božjemu spoznanju, ki so se in ki dejansko tudi človeštvo tlačijo v držijo v sužnosti. Služnosti grehov, tudi v služnosti strukturam zla, ki vladajo v družbi. Ne? In nasproti tem je postavljena dejansko cerkev, svoja Jezusova skupnost z evangelijem, z Božjo besedo, ki jo oznanja celo tudi tem, ne samo ljudem, v pismu Efežanom imamo tisti nenavaden stavek, ki pravi, da celo tem poglavarstvom in oblastem mi kristjani oznanjamo to mnogo tero Božjo modrost v zvezi z Jezusom. Se pravi, evangelij je močnejši, tudi od teh padlih angelov, ali kar ko so. Ne? Zato, ker je v Jezusu je ta oblast zla premagana. Se pravi, ta padec, greh in tudi potem, ne vem, cela ta slika, ne, demonov, če hočemo, je povezana z oblastjo, slabo oblastjo. In nasproti temu je Božje kraljestvo kot dobra oblast, ki je povsebljena v Jezusu, v njegovi zgodbi in v katero smo mi poklicani, da jih sledimo. Ne. In ki je dejansko zmaga nad temi strukturami zla. Greh, sploh, no, greh sam se v Svetem pismu kaže kot neka vrsta oblast. Ne. Pavel tam pravi, da pa če je vsak človek sužen grehu, dokler se ne obrne k Mesiju, k tej rešitvi, ki jo je Bog pripravil. Edin tako se osvobodimo. Dejansko smo pod enim ali pa pod drugim gospodarjem. Nimamo to, da smo, recimo, če ne poslušamo Boga, da smo svobodni, je čista iluzija. Imamo drugega gospodarja, ki je v bistvu krut in to je greh sam. Ja, gotovo. Mislim, najprej to drugo vprašanje je lažje. Gotovo, ja, nekdo, ki ne pozna, mislim, sploh za nas, ki nismo judje, ne, je verjetno kakšen evangelij najboljši, ne, za začetek. Prav, tudi ne, mogoče niti ne cela nova zveza, en evangelij. Janezo, mogoče. Sploh zdaj, mislim, recimo v današnji družbi, pač imamo veliko te tako imenovane novodobne duhovnosti, ne, Janez Evangelij je tukaj zelo v redu, zato ker govori v tem jeziku, sem povedal točno nasprotno. Ne, povede, beseda postala meso, ker je nekaj grozljivo nemogočega v tem svetu. Se pravi, to, kar je najbolj duhovno, Bog sam ne, postal dejansko človeško bitje, skrbi, iz mesa in tako naprej. Se pravi, Janez Evangelij je gotov
Marko Evangelij je tudi zanimiv, čeprav seveda pri Marko Evangeliju imamo ta problem, ne, da takoj ne letimo na to, da Jezus demone izganja. In to danes seveda spet je problem tega svetovnega pogleda na svet, svetovnega nazora in kakšne bi lahko odbije, ne. Kaj zdaj to, to je nekaj primitivnega ali karkoli. Čeprav je tukaj, jaz imam to, sem imel priložnost, da sem pač v obisku kristijane na drugih koncih sveta, ne. In v kakšni Afriki ali pa Južni Ameriki je to že drugače. V nam se zdi čuden, kaj beremo o teh eksorcizmih, pa v tem, njih je pa to pač normalno, ne. tukaj se vidi, da ta naš svetovni nazor, ki ga imamo, sploh ni toliko samoumeven, kot se nam zdi. Tukaj se zdi, da to je edino možno, da se ostalo je pač brez veze. Ampak že izkušnja naših bratov pa sester na drugih koncih sveta pokaže, da smo zelo, zelo ubogi tukaj. Da nas je dejansko ta razsvetljenski model, da se je toliko zelo prepričal, da imamo pol težavo brati kakšne take tekste v Novi zavezi. Zdaj, glede otrok, tle, po mojem so mnenja različna, ne, zdaj, ne vem, zdaj, za kjer ostalo, zdaj, pač mlajšem itak se ponavadi predstavl zgodbe, ne, stare zaveze, pač ne, stvorjenje in tako naprej. Je pa res, da recimo večji svetovni jeziki, kot je angleščina, pa tudi španščina, imajo prevod celega svetega pisma v jeziku, ki ga lahko bere recimo 10 ali pa 12 let star otrok. Seveda, gorha bo pomoč tukaj, ne? Ampak ne vem, po mojem zustrezno pač pomočjo, ne vem, staršo, prijatelj, ne vem, ali pa če se to bere v skupini, v skupnosti, mislim, da ni tle problema. Ne. Zelo važno je, kako se razumeva te tekste. Ne. Sam Jozve, no, ki je bil že omenjen, se ga da brati na zelo različne načine. Eno od bran, ki sem ga srečal in se mi zdi pomembno, je pravzaprav, da Jozve sam tudi zgodba o osvoboditvi, da ta kraljestva v Kanaanu, da so bila v bistvu zatiralska kraljestva, ki so pač, to so bili eni samodržci, tirani, ki jih je pač Izrael razlastil, s tem, da Izrael ni sam bil tukaj, so bili tudi drugi zraven Božje ljudstvo. Se pravi, ni nujno to brati kot neko tako brutalno, osvajalno akcijo, ne? Ker moramo le vedeti, da Izrael ni bil nič takrat. Ni bilo nič med narodi. In to, da je pač en tak ne narod pršil, pa kar zasedil tam ene močne etablirane spet strukture oblasti, ne, je se da gleda drugače, hočem reči, na zmago sužnov zatiranih nad enimi tirani. No, tako, to je način branja Jozueta tudi, ki obstaja. Imena ste omenili tudi, v svetem pismu imamo to, ja, pa ne samo pri Jozuetu, imamo 10 poglavi v prvi kroniški, pa še tudi druge, pa no, sploh tudi v Eksodusu imamo zakone, pa Levitikus, te Mojzesova knjiga so sami zakoni. Imam eno sveto pismo, ki te tekste v drobnem tisku postavi, čeprav me se to ne zdi prav. Pač, tako prav kot v zmanjšanji pisavi te odlomke natisnejo. Ker pa ni prav. Zdaj, spet, to je pogled na svet. Za jude so imena bila zelo pomembna in so jih pač ohranili. Zdaj, seveda, za brat je to dolg čas, ni nekajšnjega hudega dogajanja. Še imaš par poglavi imen. Sam za njih je bilo važen ohraniti ta spomin. Ne, in ohraniti ta, ker sploh sam koncept imena je v svetem pismu nekaj posebnega. Ne. In Božje ime in potem ime, ki ga ima človek, in ime, ki se spominja in tako naprej. To so vse zelo važne stvari. In če ne drugega nas te seznami opominja na eno stvar, da Bog dela skozi konkretne ljudi in da konkretni posamezniki so važni Bogu. Zato imamo potem po 10 strani sam imen not. Bogu ni vse en. Bog dejansko za Boga vsako ime pomembno. In zato so jih oni, pač na več mestih imamo potem te dolge sezname, ker je to važno. Ime je pomembno in posameznik je pomembno. Jaz zadeve se ne poznam zelo dobro, vem pa, da je bil izkusni projekt prevajanja svetega pisma z tega arhajnega
sodobni te kulturi, kaj se mi prijazno jezika, to teče naprej. Ja. Ja, ja. Jaz sem del tega projekta, to je projekt Življenje z Jezusom. To je prevod, naš cilj je prevesti v sedmih letih, prevesti novo zavezo v sodobni jezik. Namen tega prevoda je drugačen, kot je pač namen standardnih prevodov, ki jih imamo. Zdaj, Slovenci smo tle blagosloveni, ker imamo dejansko celo svetopismo že od nekdaj in imamo veliko prevodov. In vsi ti prevodi so bolj ali manj dobesedni, se pravi posredujejo svetopismo v jeziku, ki je zelo bliz izvirnim, se pravi grškim in hebrejskim formulacijam, stavčnim strukturam. In taki prevodi so za študijsko branje primerni. Zdaj, za širše, za ljudi, ki pa niso specialno biblicisti, pa so pa lahko taki prevodi težji, zato ker ne, enostavno ne upošteva, da Slovenci drugače govorimo in niso izraženi v naravni slovenščini, nemo tako reči. No, mi smo rekli tako, zdaj pač, ker to imamo, dajmo poskusiti narediti še nekaj drugega, ne zdaj zato, da bi to novo razveljavilo, to nikakor ne, ampak zato, da se ena druga dimenzija svetopisanskega sporočila še lahko prenese v slovenščino. No, tako smo začeli z Lukovim evangelijem, pa potem smo, pa apostolska dela so bila lani tudi končana, pa par pisem, se pravi pismo Kološanom, Jakobovo pismo, pa tri Janezovo pismo, to je končano za enkrat. Zdaj letos smo šli naprej z Markovim evangelijem. Ja, ko prevajamo, to je zelo, kaj bi rekel, zelo naporno delo, zelo odgovorno, zelo težko delo, pa obenem zelo tudi, kaj bi rekel, navdušujoče delo, ker seveda pri tem prevajanju se je res najprej treba poglobiti v izvirnik, ker je treba, prvi korak je to, da je res treba raziskati pomen izvirnika, ves pomenski obseg, kaj določen stavk pa odstavk pomen. In ta pomen seveda je v izvirniku zmeraj širši in ga ne moreš, to je pa tista potem bolečina, pravi, ne moreš ga čez prinesti. Zmeri se zgubla. Zdaj, pri tem prevodu smo rekli, naj se zgubla forma, naj pride več pomena čez. Pri standardnem prevodu se oblika dosto hran, pomen je pa težko razumljiv. Ne vem, tipičen primer bom dal, se tega še nismo niti prevajali, ampak v Pavlovem pismu Rimljanom imamo tisti slavni stavk, v evangeliju se razodeva Božja pravičnost. Tako Pavel pravi. Zdaj, normalno Slovenc bo to razumel tako, da evangelij razodeva, kako je Bog pravičen. Zdaj, ta standardni prevod je formalno pravilen tukaj, ker je v grščini tudi taka genitivna konstrukcija, dikaios inek eu, pravičnost Boga. Samo, zdaj imamo pa tle težavo, grški jezik, genitiv rodilnik v grščini ima druge funkcije še poleg tega, ker ima rodilnik v našem jeziku. Grški rodilnik mirno lahko pomeni tudi pravičnost, ki prihaja od Boga. In zdaj, če gremo pismo Rimljanom brat naprej, bomo v tretjem poglavju dejansko jasno videli, da je to, kar je Pavel mislil. Da evangelij kaže, kako Bog prinaša, daje svojo pravičnost, ne, kako Bog nas opravičuje po Jezusu, po veri v Jezusa. To je pač samo en tak primer, ki je vidno, da dobesedni prevod, če ne poznamo izvirnika, nas pelje v napačno smer. In naloga dinamičnih prevodov je potem tukaj popraviti stvar in pelati bralca v pravo smer razumevanja. So pa ta besedila vsa dostopna tudi na internetu, na biblija.net, pa tudi posebno stran imamo za življenje z Jezusom, si lahko naložite v elektronski obliki, tako da. Pa obenem tudi zaenkrat so ta besedila vsa odprta, tudi, tako da želimo slišati pripombe, želimo slišati predloge za izboljšave in tako naprej. Tako bi se vam, kot Matjaž, še zahvalil za ta večer, za vse.
te luči že nedeljskega evangelija, teh velikih milih, ki prihajajo pred nas. In prvi je že to nedeljo na tretjo posta, sicer prihaja Samarjanka. In tam lepa misel, daj mi biti. Ona prihaja, bi pričakovali, da bo ona od Jezusa to klicala k njemu, ampak Jezus pravi njej, daj mi biti. In naj nam postaja, mogoče tudi s to spodbudo gospoda Matjaža tega večera, tega postnega večera, sveto pismo, knjiga naše molitve in močno se strinjam z gospo Ano, ki je rekla, osvežila tisti spomin nazaj, ki ga mogoče mnogi izmed nas nimamo, saj jaz ne, da je bilo prepovedano brati sveto pismo. Saj ga tudi nismo imeli doma. Saj ga veliko tistih izdošnjih, takšnih, zakaj mogoče tudi danes ta knjiga ni toliko berljiva, to zaradi zgodovinskih okoliščin, nič koliko kar. Predvsem naj nam postane beseda, tista molitev, ki prenavlja nas, ki daje vstopno mesto Gospodu. In vam želim vsem, ko sem že omenil, da se ostavimo ob tej besedi, ob tej knjigi, ne z namenom, sedaj bom pa vse prebral, ampak predvsem bo dovolj naj spregovoril tako. In spregovoril tudi vam, še naprej Matjaž, naj vas navdihuje, naj vam daje moči, da boste v, našem, v to naše okolje sredovali besedo, ki nam bo blizu, beseda z veliko in beseda, zato tudi zmaga do svetem pismu. Vas pa potem povabim že tudi v prihodni petek, na četrti večer, pogovorni večer, Mateja je tako, bo, se ne motim, ne? Bo pogovorni večer o našem življenju, kako ga gledamo, kako ga vrednotimo, ob etiki, ob novinarju, ob zdravniku, ob pravniku, ne vem, še eni zdravnici, kako oni vidijo to svoje življenje s teh zornih kotov in bodo nam pomagali pogledati tudi z njihovih zornih kotov, z njihove profesionalnosti, na naše življenje, tako lahko živeti. Še enkrat poklonaj vam, Matjaž, poklonaj vam in prijeten večer in prijeten noč tudi naprej.